V drugem krogu drugega dela evropskega pokala v Stožice prihaja močna ruska ekipa Unic iz Kazana. Gregor Potočnik, težko delo vas čaka. Unix je vsaj po imenih, vsaj po mojem mnenju, eden izmed favoritov evropskega pokala. Kakšne so pričakovanja, kakšne so možnosti? Ja, se strinjam z vami, gre za eno zelo izkušeno ekipo. Njeni igralci so preigrali že marsikaj, tako da temu primerno tudi igrajo. Njihova pričakovanja so sigurno zelo visoka, ekipa da se stane za najvišja mesta. Skratka, čaka nas ena zelo težka tekma, ponovno, kar praktično navajeni na take nasprotnike. Igrajo pa zelo pametno, strpno v napadu, ker si so dosti kolektivna igra, ne glede na to, da imajo odlične posameznike. Imajo tudi 20 asistencij praktično na tekmo. Na drugi strani pa igrajo zelo pametno v obrambi, veliko čitajo, prefirajo. Igra dokaj osko in še enkrat težka naloga, moramo sam igrati, tega tudi igramo doma, tako da smo predvsem mlajši, bistveno bolj agresivno, z več tempa, mislim, da je to edini recept, ki nam lahko prenese na koncu pozitivnega sveta. Generalka pred tekmo, včerajšnji poraz proti Crveni zvezdi, torej generalka nekako ni uspela, videla se je, Crvena zvezda je evroligaš, zelo fizično so igralci, močnejši nekako od vaših, prej le ste poudarili, da bo treba igrati bolj agresivno, s čim, če so recimo ruski košarkarji močnejši, višji, hitrejši. Kako? Tukaj mislim, da samo je zvezda fizično še boljša kot Unix, medtem ko so igralci Unixa bolj izkušeni. Če hočete temu reči, da je namazani vsemi žalbami. Skratka, tukaj verjam, da mi lahko svojo agresivno, svojo zadnje tukaj presingom celim prišču, kratki, nekaj pametni, lahko nekaj naredimo. Tako da treba bo še te majhne slabosti, ki jih imajo v igri, pač izkoristiti in jih pripraviti sebe. Včeraj ste imeli kar lepo spodbudo s tribun, verjetno bi bila zelo dobrodošla tudi jutri. Ja, absolutno, mislim, bi želel vse skozi čim bolj polno zvrame. Zavedamo se, da je pač prvi vrsti vse na nas, da svojim igram ne zadnje posledeš v rezultati. Prvamo tudi gledalci dobrano, so pa definitivno ta Eurocup ekipe, kaj igramo, Venecija je imena praktično evroligaška skupina, tako da mislim, da je to dober signal lahko za gledalce, da pridejo čim večje število. Včeraj je že debitirala nova krepitev Robinson, kako ste zadovoljni z njim, se že kažejo mogoče tudi kakšni rezultati na treningu ob njegovi prisotnosti, ob njegovih izkušnjah? Ja, jaz sem bil včeraj povsem zadovoljen z njegovo igro. Mislim, da je bolj kot ne solidno odigral svojo vlogo, posebej glede na to, da je še pripravil z ekipo, mislim, da sem bolj žal v treninge. Skratka, premalo, da bi dobro spoznal celoten sistem. Tudi ostali so se polno in polno provili še v sodelovanju z njim, skratka verjam, da bo iztekl tekel, da bo iztrenil trening bolje in da bo na koncu pomenil še naše. Hvala, Gašper, veliko sreče jutri, neposrednji prenos naš.